Lepo pozdravljeni v novem letu. Upam, da ste se imeli fino in da ste dobro praznovali. Jaz ne vem za vas, ampak pri nas je bila tradicija, da smo si kar kmalu po novem letu naredili doma spekel buhtle. In danes bomo pripravili malce drugačne buhtle, ker mesec januar je na svetovni ravni mesec promocije veganstva Veganuary. In danes bomo pripravili veganske buhtle z marelično marmelado iz moje nove knjige Repa in krompir. Ta knjiga je super, fina, tudi če želite mogoče malce več rastlinske prehrane vključiti v svoj vsakodnevni jedilnik. Zdaj pa najboljš, da kar zavihamo rokave pa spečemo te buhtle. Ne? V manjšo posodo nadrobimo svež kvas. Ker bodo buhtli veganski, jasno, ne bomo uporabili kravjega mleka, ampak rastlinski napitek. Jaz imam tukaj mandljevega, lahko bi bil rižev, osen ali pa sojin, kateri koli vam je ljub. Zdaj pa, sobna temperatura je ta napitek, preprosto prelijemo kvas. Dobro premešamo. V skledo mešalnika stresemo moko. V skledi imamo sedaj moko, zdaj pa noter dodamo mokre sestavine. Začel bom z jabolčno čežano, ki bo v našem primeru nadomestek za jajca. Odvisno je seveda od receptov, ampak v veganskih receptih pogosto uporabljamo jabolčno čežano. In v našem primeru bo sestavine lepo povezala in dodala še sočnost testu. Dodamo sladkor, stopljeno margarino, vanilijo in sol. Čisto na koncu dodamo še naš kvasec. Pomembno pri kvasu mogoče je edino to, da se ne razume najbolje z maščobo in z soljo. Zato sem jaz tako maščobo kot sol dal na en rob te sklede in k drugemu robu bom zajolil ta kvasec. Potem, ko se bo to z moko premešal, bo pa itek vse super. Prilijemo kvasec. Gnetemo nekaj minut, da se masa poveže. To imamo pripravljeno. Zdaj vzamemo eno skledo, vzhajalno, kjerkoli bomo to vzhajali. Jaz imam stekleno in jo namastimo. Tako da čist malenkost. Zdaj pa je čas, da pogledamo testo. Moram povedati, da se mogoče malce razlikuje od moke do moke, tako kakšno žlico plus minus. Vedno je treba pač malo paziti. Moj nasvet za testo za buhtle je, kadar imate vlažne ali namokane roke, mora biti testo takšno, da se vam ne bo lepilo na dlani. Je pa vsekakor malce bolj vlažno in lepljivo testo, kot smo ga mogoče vajeni. Zdaj damo pa to vzhajati. Pokrijemo in pustimo vzhajati eno uro. Ena urca je mimo, testo je že fino vzhajalo. Še prej pa naj vam povem, buhtljevo modrost. Modrost buhtljev. In sicer, prvič, treba je držati skupaj, to nas buhtli zelo dobro naučijo. Bistvo je skrito očema, ne? Ker se noter znotraj skrive nekaj slastnega. In vse v življenju je lepše, če dodamo malo cukrčka povrh. Zdaj pa poglejmo, kaj je nastalo. In poglejte, naše testo je podvojeno. Tole bomo preprosto razvaljali, dali marmelado, zavili in nadaljujemo. V
Vzhajeno testo prestavimo na pomokano površino. Razvaljamo ga na debelino 0,5 cm v obliki pravokotnika. Razrežemo na 8 enakih delov. Vzamemo pekač približno 20 x 30 cm, moj je ovalen podobnih dimenzij in ga namastimo. Čist mal. Zdaj imamo pa tle na 8 delov razrezano testo, dajemo gor marmelado in začnemo z zavijanjem buhljev. Na vsakega položimo žličko marmelade in jih zavijemo tako, da skupaj zložimo robove in stisnemo šive testa. Oblikujemo kroglice, ki jih prestavljamo na namaščen pekač. Pustimo vzhajati pol ure. Nato jih premažemo s topljeno margarino. Zdaj imamo tole premazano z maščobo, vzhajali so, sam spečemo jih v pečico za 25 minut pri 180. Pa jaz sem dal malo več marmelade, kot si sert hola. Živajte in dober teden.